Živjo sem skupaj, danes se odpravljam na Vrtačo, 2181 visoko goro, v karavankah. Je taka malo bolj zahtevna, v bistvu je zahteven sam en del, en prehod. Pa v bistvu malo je treba merkati, če imate pred sabo kakšne take planince, ki ne znajo paziti zaradi padajočega kamna. Štart je pri Tinčkovi koči, je takole bolj za majčkeno malo manj avtomobilov, plača se pa spodaj zapornica 7 evrov. Smernim tablam sledimo takole kar naravnost. Po 45 minutah take kamnito-makadamske poti nas pripelje do koče pri izviru Završence na višini 1425 metrov. Drugače je tudi ful taka luštna koča, primerna tudi pozimi takole malo zapridati in se pogreti. Tukaj pa sledimo smernim tablam, za sedlo Šija, srednji vrh Vrtača Stol. Upam, da se ne zgubim, ker je pa nora megla. Takole naprej pa treba tukaj. Pot do sedla Šije je strma, traja cirka pol urce. Takole pa dosežemo naslednji tale razpotje in sledimo desno Vrtači in Stolu. Pot naprej je bila še bolj strma, zdaj smo pa prišli do dela poti, ko se združita pot iz Tinčkove koče in koče na Zelenici. Takole in pol gresta skupaj naprej, seveda gor. Malo naprej pridemo do dela, ko moraš biti pa res malo pazljiv, ker gre pot tukaj brez klinov pa tole diagonalno čez, ker če pa padeš, greš pa res globoko. Pridem do naslednjega razcepa, sledim desno za Vrtači, skoraj na 2000 metrih sem že. Pot tukaj je bila malo boljša, majčkeno manj strma, je malo popustil, takole če zgleda prav, upam, da bo me čaka gor na vrh za nagrado sonček. Megleni pokrov se konča šele na dobrih 2000 metrih, na koncu me bo pa lepo čakal sonček, pa tukaj že vidim vrh Vrtače. Od sneženja 8 dni nazaj je to, kar je po celi poti, ga ostalo sam tukaj v Kotanji. Po 2 urah 45 dosežem vrh Vrtače, 2181 metrov. Evo, takole je na slovenski strani skozi megla, danes je res treba vrnk na 2000 metrov, da se jo znebiš. Evo, tukaj od zadaj se malo vidi Stol, se nam odpira še zadaj Julijske Alpe. Na avstrijski strani imajo danes veliko boljše vreme, brez megle, oziroma se zelo majčkeno se jo vidi. In še tukaj vidimo pa, tukaj je pa uradni vrh Vrtače, tukaj, ko se vidi skrinjica.